Spoštovani, dobrodošli v podkastu Supermoč medijske hiše Delo. V tem podkastu iščemo, gostimo uspešne in zanimive sogovornike in z njimi odkrivamo pot do svetega grala, do supermoči. Kaj goste navdihuje, kaj jih motivira, zakaj počno to, kar pač počno in predvsem, kaj vidijo več, kar mi navadni smrtniki ne vidimo, pa si delimo pravzaprav enako usodo 24 ur na dan. Spoštovani, tokrat gostim prav gotovo ljubitelja vode, ki ima že sama po sebi nadnaravno supermoč, lastnika in direktorja številnih podjetij, preko 15 jih je, ljubitelja narave, milijonarja, ki pa že, kot sem slišala, izven etra, malce obupuje nad Slovenijo. Spoštovani, z nami je gospod Franc Frelih, direktor in lastnik podjetja Dana in ostalih več kot 15 podjetij. In zelo me bo zanimalo v tem podcastu, kako gospod Frelih razmišlja o nasledstvu, o zeitgeistu, ki ga živimo ne samo v Sloveniji, ampak tudi na svetu. In predvsem, kako v tem trenutku gleda na, recimo, sosednjo Hrvaško. Je to država, ki bi lahko rekli nova obljubljena dežela? In predvsem, kakšen je recept, kako postati milijonar? Pa začnimo. Spoštovani gospod Franc Frelih, zelo sem počaščena, da vas gostim v studiu medijske hiše Delo. Če začneva ravno pri tem, vsi nekako razmišljamo o sreči, bili bi radi srečni in srečo povezujemo pogosto z gmotnim stanjem, s financami, z denarjem. V mnogih intervjujih, ki sem jih prebrala, vas opisujejo kot milijonarja. Ste zaradi tega srečen človek? Zaradi tega sigurno nisem srečen človek. Jaz bi lahko rekel, da sem srečen človek zaradi tega, ker celo življenje delam to, kar rad delam. Jaz sem bil v šoli, že ko sem bil še v šolo hodil, sem se športom veliko ukvarjal, sem košarko igral pri Slovanu. In potem v šoli mi je bilo tudi fino. Hodil sem na Poljansko gimnazijo, tam smo se učili 5 jezikov, angleščino, francoščino, intenzivno, italijanščino, nemščino, pa latinščino. Veseli me, da si vsaj eno stvar deliva, namreč oba sva obiskovala to legendarno gimnazijo. Ja, lepo. Pravijo, da ljudje, ki so obiskovali gimnazijo Poljane, da so nekaj posebnega. Vsaj jaz rada verjamem te izjave. Kaj pravite vi? Mene zanima, kdo vas je francoščino učil. Bila je profesor, tako, točno tako. Potem vse veste. Ja. Ker ona je fenomen zame bila, ona je recimo nas naučila tako francos govor, da so vsem gledali drugi, ki smo kam prišli. Recimo, jaz sem imel potem izkušnje, tudi med njeno uro se jaz spomnim. Ona je pregledvala naloge, pa je rekla, ti boš to, ti to, pesence na pamet. In je rekla tudi, da mi bomo znali Marsejezo. Mi bomo znali Marsejezo, odkler bomo živi. Jaz vam je lahko povedno. Dajte. Ajde, malj bom. Za okus, za okus. Ja. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé, contre nous de la terre, les tendards sont glons et levés. Sem vedela, da ste vi pametnejši od mene. Jaz ne bi mogla tako. Ta zadnja bom. Bravo. Ta zadnja se pa konča. Bien moins jaloux de leur si vivre que de partager leur cercueil, nous aurons le plus orgueil de les venger ou de les suivre. Aux armes citoyens, to je pa refren. Zdaj le bi morali slišati tist efekt aplaus, recimo. Ampak da bi iskreno čestitam, kdaj ste nazadnje recitirali francosko himno? Ne vem, se ne spomnim. Pa je sigurno dvakrat, trikrat na leto. A res? Ne? Ja, ja. Ki pririkaš na tako, kot povem, zdaj Bancije, pa to ne. Ja. In je pač to tako, no. Kako zelo radi imate Francijo? Ja, jaz imam. Je ta romantika prihaja? Ja, jaz imam rad Francijo in recimo francoščino sem veliko govoril, zaradi tega, ker smo bili mi
ko sem se podal ta posel, ne, in smo pihano plastiko, da je se prav posode iz plastike, iz polietilena, je ta, takrat je bil en nabavni, nabavnik v, kar, v tem, v revozu, mesje, zdaj prej sem vedel, evo, zdaj pa že ne vem, pa sem spomnil, je bil in je rekel, da je to v bistvu transport zraka. Ne, Quilroy je bil. Da je to, ker smo delali take posode za vodo, ne, da je transport zraka in da mora ta, ki zdaj dela v Franciji, to je pa dela ena Bernadette Mirmont in smo skupaj ustanovili joint venture. No, in se je to kar razvilo, da se je iz tega nastala firma SEP in v bistvu sem jaz zato ta posel dobil, ker sem znal francosko. Ona je obiskala te firme po Sloveniji, ki s to isto zadevo delajo, pihano plastiko, in potem je bil en prevajalec, ki pa veliko slabši znal od mene govoriti. Pa sem jaz prvi vprašal, če jaz lahko kar sam govorim. In potem sem sam govoril in ona je rekla, da si ne predstavlja, da bo delala kakršen posel z nekom, ki ga ne more kadarkoli poklicati in se z njim po francosko pogovarjati. Zato sem dobil ta posel, iz tega je zdaj ratala firma SEP, ki ima podružnico v Bijeljini pa v Rusiji. Eno, ampak tiste ne vemo, če še imamo ali ne, ne. Gospod Frelih, to je pravzaprav apel za vse mlade, ali pa recimo vodilo, da se naj učijo tuje jezike, namreč kako se z jezikom rušijo bariere med ljudmi ali pa gradijo pravzaprav neki šumi v komunikaciji. Kako se lahko približujemo in oddaljujemo, če znamo jezik in kako je dobra ilustracija življenja. Ravno pretekli teden sem sklenila eno okroglo mizo, ko sem rekla, da že 15 let v Sloveniji uporabljamo ene in iste besedne zveze, ko se pogovarjamo o kondiciji gospodarstva. Neprestano govorimo o tej dodani vrednosti, pa o prebojnih inovacijah, pa o mostu med aplikativno in bazično znanostjo. Skratka, a se sploh premika družba naprej? Se razvijamo? Kako vi vidite razvoj slovenske družbe? Seveda se, mislim, če smo pri jeziki, ki ste sem začela, ne, danes je bolj enostavno, zaradi tega, ker včasih, ko sem jaz začel, ni bilo recimo v Nemčiji ljudi, ki bi govorili angleško, niti v Italiji. Danes govorijo vsi, tako kot vsi otroci, že pri nas govorijo angleško, tako da ta esperanto, ali kako se imenoval jezik, ne, ni uspel, ampak je to angleščina, predvsem zaradi računalnikov pa vseh teh stvari, ki se dogaja. Ne. Seveda se razvijamo in to moj oče izmeril je, da se veliko prehitro, zaradi tega, ko on je bil skoraj 100 let star, ki je umrl in je zdaj, in je rekel, da od začetka je šlo to zelo počasno naprej. Je pa jasno, čim so prišli računalniki, je takoj ves svet drugače organiziran. Ne. Zdaj ta stopnja, ki jo zdaj osvajamo, je digitalizacija. Ne. To je to, kar nas rine naprej. Ne. V podcastu je zelo, zelo koristno in tako nekako pričakujejo naši gledalci in poslušalci, da že kar na začetku povemo bistvo. In prepričana sem, ker sem vas napovedala kot človeka, ki se lahko tudi pohvali z gmotnim premoženjem, da ste milijonar. Kakšen je recept, da človek postane milijonar? No, to je čudno vprašanje, ker ni recepta. Ne? To vsak ima svojo zgodbo, ampak vse so slične. Moraš biti deloven, nepopustljiv, moraš se izobraževati stalno in potem, če računam, da nisi čisto na začetku, ne, če si že nekje na sredi, da že delaš, se moraš skozi zavedati, da denar, ki če imaš podjetje, ni tvoj, ampak da je od firme in moraš v firmo nazaj vlagati. Ne. To so ne take osnove, brez katerih bi lahko rekel, da bolj težko postaneš milijonar, razen če se greš te stvari, ki so danes nove, te kriptovalute, pa tombolo, pa da na tomboli znaš. Drugač pa nekako pravilo že verjetno, ker sto let je ta
da moraš biti impriran in zagrizen in tako dalje. Ampak moraš znati, seveda to je najvažnejš, moraš znati z ljudmi biti tak, da te sprejmejo in da jih navdušiš, da v bistvu čim več potegneš iz njih, ampak so ob tem oni veseli pa srečni. Nekoč so imeli kralji dvorne norčke, ki so jim neprestano nekako postavljali figurativno ogledalo in jih postavljali na trdna tla. Tudi Julij Cezar je imel prišepetovalca, ki je dejal: samo človek si, samo človek si. Tako da se ni spozabil ob recimo veliki slavi, velikih uspehih in tudi velikemu premoženju. Kaj vas postavlja na trdna tla, da se ne spozabite, da ne lebdite nekje nad oblaki? Najprej vam moram povedati, da to primerjava recimo z Julijem Cezarem ali pa to Vredo, je čisto to je dramatična. Mesna, zaradi tega, ker to je zelo je, dramatična ja, primerjava, je, mislim, blazno, ne, ne močno, ne, ker to recimo milijonar, biti danes, ne, ni tak. Recimo ni tak problem, ti imaš danes veliko ljudi, ki v službo hodijo, pa imajo milijon. Vse, kdor ima eno lepo hišo, je že milijonar, ima že milijon. Ne? Se strinjam, ja. Ja, poleg tega, tisti, ki imajo tako milijone, jih ne more na hitro zgubiti. Ne? Če jih imaš pa tako kot jaz, recimo, ko investiraš, se pa zna zgoditi, ali se neka nova stvar iznajde, ali to, ali to. Meni je oče pripovedoval in rekel, veš kva, ali direktor od zunaj prav, v Nemčiji, pa v Ameriki prav, je boljš bec, kot pa lastnik. Zaradi tega, ko imaš take dohodke, da si lahko vse prvoščeš, kar si lastnik, obenem pa nimaš rizika. Če se podjetju kaj zgodi, ti greš, mogoče dobiš še boljšo službo, on je pa vse. Ne? Tako da je to je malo tako, bi rekel. Kako zelo ponosni ste na podjetje Dana, namreč danes, ko se svet sooča z strašnimi posledicami podnebnih sprememb, ki vplivajo tudi na kakovost, ne samo življenja, zraka, ampak tudi vode, ali imeti pod okriljem vodo, kaj to pomeni? Ja, jaz bom kar javno povedal, kako je. Ne? Jaz nisem nič ponosen na firmo Dana, ker je to najslabša firma, kar jih imam, zaradi tega, ker sem lastnik že 25 let, pa nisem dobil še enega evra dividende. In zaradi tega je meni po 20 letih nekako prišlo do vrha. Jaz že 10 let prej nisem bil aktiven, da bi bil direktor. Jaz sem samo spremljal vse firme, malo sem jih obiskoval, pa tako pa gledal, če so bili kakšni pomembni posli, sem bil zraven, nisem pa bil v službi. Zdaj sem pa jaz v službi že 2 leti, sem pa ponosen, da zdaj, ko sem jaz v službo prišel, čeprav prvo leto je bilo leto COVID-a in sem imel neko depresijo, sem težko, mislim, že vstati se mi ni dal. Se mi ni dal vstati zjutraj, in tako sem jih depresijal, ampak Dana ni imel lahko dobička več kot 500 tisoč, kar ne nač me. In zdaj, pa ko sem jaz bil, je bilo pa že 1 200 000, pa sploh nisem bil tam. Ne? Ampak ali letos... Ali imate čarobno paličico letos, ali ne, način ne, vodenja? Ne. Zdaj pa že letos, ko pa delamo, ne? Pa ker že delam normalno, skoraj eno leto, zdaj, ne? So pa rezultati čist drugačni. Ampak kaj je ključ? Kaj je bila tista verzel med neperspektivnim podjetjem in pa zdaj uspešnostjo, ki jo zasleduje to podjetje? Dana je, če tako rečem, kako je bila Dana narejena, je bila tako narejena, da je bilo ogromen enih finih kadrov. Finih kadrov, ampak te finih kadri niso bili nič povezani. En ni vedel, kaj drug dela, on ni vedel, po koliko prodaje, koliko te. Mislim, skratka, ki jaz to gledam, to sploh ne morem razumeti, kako so delali, ampak ne bom ga kritiziral. Veliko jih je šlo v stran, zakaj sem bil na vse zadnje zemljskoga vesel in sem dobil za nove ljudi in mislim, da imam že skoraj, tako ki je rekel gospod Janković Zoki, je rekel dream team, da bom imel malo.
Tako, ker je v plasti recimo, ne, mi moramo, mi, jaz bi v bistvu, moje premoženje ni dana, ne. Moje so tehnološke firme, to so plasta, ki je lastnica vseh firm. Recimo, to firmo sem jaz osnoval in iz nule naredil močno firmo, ki je kupila firme, ki so veliko večje od, da, od neoddane, pa kot plaste tudi, ne. Recimo firma Plama Tour, ne. To je vrhunska firma, Plama Termoplasti. In tako, pa sem pač to kupoval, dokler sem kupoval tehnološke firme, je bilo super, pa sem se pa v to hrano vrgo, recimo sedaj dano sem ta prvi kupil, pa sem še Geo kupil, pa sem še Vital, ampak tle pa, to je pa rizično, tle ne moreš imeti ene formule, ker se vse to hitro menja, ne. Ampak mislim, da bom tudi to zrihtal, ne, mislim, da bom tudi to zrihtal. Zdajle Dana je imela rekordno prvo četrtletje in sicer toliko, ko oni niso nikoli naredili, smo imeli leto že v 4 mesecih, ki so bili običajno negativni. Te 4 mesece, ker januar, februar, marec, april še tudi, ne. Mi smo je pa že zdaj imamo 1 milijon profita in sem prepričan, da do konca leta ga bo okrog 4 milijone. Kar je za njih, kar je za njih sploh neverjetno. Za tisto vodstvo, ki je bilo. Ker oni se skozi meni so nekaj nakladali, pa pa sem prišel, kaj pa sem sam pogledal, pa vidim, da je bilo vse narobe. Zaradi tega je tudi, koliko je. Čestitam. Omenjali ste Dream Team, nove ljudi, novo moč, novo supermoč. S čim prepričate ljudi, ko jih povabite k sodelovanju v svojih podjetjih? Dej, glavna, bi rekel, glavna ekipa je, je bila tako, sem do nje prišel, imam veliko ljudi, ki so zelo dobri, pa niso imeli šol takih, recimo, imam ljudi, ki bi bili super inženirji, niso imeli možnosti iti v šolo. In zato sem jaz ponosen, da od mojih delavcev ljudje so pa vsi univerzitetno izobraženi. Vsi so vrhunci, recimo zdajšnji direktor, puh, ne vem, če jih je 10 v Sloveniji to dobro. Je bil že kot otrok, je hodil okrog mašin, pa ki je bil v srednji šoli, je delal, že tudi, ne, je strojno zaključil, sem videl, njegov oče pa za te stvari skrbi za stroj, manj kaj, mislim, nismo tam nobenega problema in ki je prišlo v službi, nekovačem strojnikom, se ni nobenega problema, jaz sem najbolj obremenjen, bo meni pomagal. Po 3 mesecih sem očeta poklical, sem rekel, ti misliš na strojnika, to je mešetar rojen, sem rekel. In pa smo ugotovili, da je tudi žlahti, ena ženska bila, ki je vse kupila, prodala in kšeftala za znak. In tudi ta je vrhunski komercialist, plus strojnik, plus jeziki, plus vse. Torej, ideja je štel, da prepoznavate, ja, potencijale, tako, ki jih drugod... Tako, on je neštel leta delal, tako z mano, predvsej, potem je že samostojno del, pa sem se pa enkrat vprašal, zakaj pa sem jaz sploh še direktor, je direktor, in evo, sem zelo zadovoljen, firma pa napreduje bolj, kot je že direktor. Pa bi rekli, da je odločujoč faktor ali motivator plača ali druge stvari? Okolje, stimulativno okolje, vse življenjsko izobraževanje, je, to ni tako, hibridno delo. Ne, to ni tist, eno kar... ali drugo. Ne? To skupaj. Mora vse skupaj biti, zaradi tega, ker lahko ima en veliko plačo, tako, ki bi rajši bila niže, če bi bili odnosi dobri. Sam, mi imamo take odnose, recimo v plasti. Ne? Mislim, to je, bi rekel, neka demokracija tudi, ne, ker recimo tam mi šofer, ne, kombija, reče, kaj je Danovc, pravi, boste še, ali boste kar propali, kaj boste zdaj, ne, in se hvalijo, oni so plasta zdaj, jaz nisem več, čeprav sem lastnik, ne, in oni se skozi zafrkavajo, ampak vejo, zakaj se, ker se mi nam povedal, da jih bom prehitel, ali pa saj dohitel, in se zdaj zafrkavajo, sem leto že čutil, kam pa sta. In to je zdaj za vas nov motor? Ja. Je, ne? Ja. Jaz imam tako, mi tudi se si imamo, kjer je najboljši menedžer leta. V skupini, ne? In letos bom jaz.
Zakaj? Zaradi tega se nismo dobro dogovorili in so, gremo v procentih. Ne? Jaz bom recimo dvignil za 500 ali pa 600% profit, v njega ne morem, ki ga imajo zdaj že, ki ima že zdaj 5 milijonov profit, da ga ne morem, če ga za 100 dvigne, je nemogoče. A pa slovensko okolje, recimo davčno okolje, podpira recimo nagrade najboljšim menedžerjem. Kako vidite to zgodbo, pod katero ali ob katero se spotakne marsikater menedžer? Mislim, to je brez zveze, da govorim, ker vsi vemo. Če daš, recimo, jaz imam tudi tako, recimo, ko me stane 100 tisoč evrov nagrada za enega, ma on da bi nekaj čez 30, ne vem, 32, 30, ne. In to mislim, da ni prav, ne, zaradi tega, ker, kaj vem, ne, ampak mislim, da je to preveč, ne, da je ampak to... kaj kot serijski podjetnik, uspešen človek, za zavidljivo kariero, zadovoljivim življenjem, lepim otroštvom, šolanjem, lepimi spomini. Ampak kaj pravite na to, da bi vam pa nekdo oporekal, bi rekel, ampak zakaj vam je žal ta delež nameniti recimo vrtcem, šolam, mladim, infrastrukturi, cestam, javnemu prevozu, zdravstvenem sistemu? Kako o tem razmišljate? Lejte, kaj je vaš odgovor na jaz, to? Jaz da velik dam za to denarje, ne? Ampak ni pri meni niti problem, ne, jaz to lahko dam, ker mi kot dobro gre. Ampak problem je v tem, ka recimo, če bi imel pa velik vrhunskega kadra, ne, in bi jim jaz moral dajeti še enkrat več, kakor daje drugi je, kaj je, in še celo več, ka še enkrat več, in mrzik je še velik manj, ne, mi je jasno, da Slovenija kot taka ne more biti na dolgi rok konkurenčna. Zaradi tega, ker jaz imam srečo, jaz kupujem stroje, ki so dragi, kupujem vrhunske stroje, menjam stroje na 3, na 5 let in tam je lažje. Ne? Pri ljudeh, če imaš pa ti recimo 100 ljudi, pa ima, pa vsak plača veliko več teh prispevkov, pa vsega pa to, je men. Da jaz, da on dobi recimo 10 tisoč evrov, moram jaz dati 20, recimo nekdo da pa 15. In če imam 100 ljudi vsak mesec pol milijona in jaz moram ali preseliti firmo, ali moram pri nekaj narediti. A razmišljate o tem? A dejansko razmišljate o tem, da bi se preselili na sosedom na Hrvaško? No, jaz mogoče bom šel v penzijo, pa bom recimo se preselil na Hrvaško, verjeten v vsakem primeru, mogoče bi šel dol zaradi morja, pa tako ne toliko zaradi teh davčnih, ampak so pa tudi davčni razlogi, pa predvsem, kar mene skrbi je to, ker so dovoljeni taki ekstremi, recimo, da nekdo reče, recimo takem genijem, ko sta una dva, recimo Akrapovič pa Boškarol, tu nista nobena podjetnika, ona dva sta genija podjetništva, ona dva sta neki zmislila si tazga, da lahko celomu svetu po super cena prodajata in nimamo mi se kaj z njimi primerjati. To so res vrhunci, ne, ampak še so takem vrhuncem, ki že tako in tako enkrat dalje tle pustijo, recimo lahko vsak političek, ki je tam iz Levice, ko je, lahko mu reče, kar če ne, tisti, vete, pa se jih tam užali, pa tam. Tako, da mi to, ta odnos do podjetništva pri nas ni všeč, pač mi imamo tak sistem, ne, zdaj oni pa odkrito govorijo o nacionalizaciji, o tem, o drugem, o tretjem. Ma jaz sem včasih bil upozoren na to, mi je en, ki je velik čital, en gospod, mi je upozoril, je rekel, veš, to ni kar tako, to je navadno, iz tega se lahko razvije, mrzik kaj, pa tako, pa si se jaz sam smejal. Ma zdaj se ne smejem več. Zdaj mi to ni več smešno. Včas mi je bilo smešno, zdaj mi pa neč. Več ni, ko vidim, da recimo imajo pravijo, jaz nisem sicer to bral, ampak po televiziji sem slišal, da ima pač Levica program, ki ni prepovedan, ampak je protiustaven,
Ampak ga pač oni lahko imajo, da bojo nacionalizacijo naredili, tudi piše na kakšen način, da bojo najprej tam velikem, pa potem še manjšem, pa tako naprej. Mislim, to jaz ne razumem, v kakšni državi živimo, da ni neke komande, ki če je to protiustavno, da ni nekoga, ki bi ščitil ustavo. Vse zadnje so oni na oblasti, ampak seveda sam pred sabo celo moč ščiti. Ne vem, mi malo skrbi. No? Nisem tako rekel, da bi vsak dan na to mislil, ampak ni mi več smešno to. Mi ni več smešno. Čas mi je bilo smešno. Tudi Luka Mesec se ga poznam in to mi je bilo precej smešno, ampak zdaj mi ni več. Ne? Zdaj mi ni več. Gospod Franc Frelih, kaj najraje berete? Ste v studiu medijske hiše Delo? Preberete vsako jutro časopis? Ste digitalen človek? Ste analogen človek? Ja, odkud črpate znanje in navdih? Zdaj že ko mi čakam, da bom kakšno knjigo prebral, jih imam že kar enih 10, meni se zdi, ki sem rekel, da jih bi prebral, posebno od Jančarja, to novo. In nimam časa, zaradi tega, ker zdaj, ki se zbudiš, imaš telefon ob sebi, pa že pogledaš, ko je novega tam, ko je ta prav um, ko je delo, ko je v financa, pogledaš in potem gotovo, potem še kakšen dnevnik ujameš, ko se v avto voziš, kakšna poročila in to je zdaj tisto. Ne? Ni več tistega miru, letos mogoče bom šel na tole, ne, dopusta, da se bom malo branil po svetu. To, mislim, kaj najraje berem, je pa to, vse, ki je preberem, še kaj dobrega, rajš preberem, kakor nekaj, ki ne, mislim. Ja, seveda, dobre zgodbe morajo vleči, čeprav v Sloveniji največji rating dobijo ravno najbolj tragične in črne zgodbe. Ampak pustiva to. Ena izmed zanimivih stvari, ki nekako asocirajo na vas, je zgodba s Primorske, Vina Koper. Ja. No, kaj boste rekli Primorcem, ki se sprašujejo, kaj boste storili z Vina Koper? Vete, Primorci morajo najprej sami sabo razčistiti. Jaz sem se lani breko angažiral dost, da bi sem dal v bistvu ponudil sem se, da sem jaz tisti, ki bi to kupil. Sem tudi povedal, zakaj me to zanima. Ja, zaradi tega, ker imam denar prvič, drugič imam pa veselje, ne, ker imam jaz nečakinjo, ker ima v Bordeauxu narejeno šolo, Master of Wine, ki nima noben drug v Sloveniji, ne, tudi velik stane, 100 evrov na let, in pač imam neko veselje z vinom, zaradi tega, ker ga je imel oče, ga imam jaz, ga je imel moj brat, zdaj ga ima Veronika, pač smo taka vinska družina, ki glede na to, da si lahko privoščim Vino Koper, bi ga je skupil, pa bi še vložil noter, čeprav ne moram reči, da je slabo vodeno, ne, ampak potem, ker se gre, pa da bi kupil, potem je pa toliko enih zgod, pa že misliš, da si tam, pa vidiš, da si nis, pa naslednjič vidiš, da nisi sam 200 metrov, to, kar si mislil, pa da si 2 km od cilja. In potem to, pa to, lejte, se je tudi noben druga ne kupil. Se je bilo več interesantno, pa je bil ta mesar Krivic, ne, pa je bil Poklavc, meni se zdi tudi, ne, so bili veliki taki, recimo Poklavc je profesionalec, težav, ne, in on je bil profesionalec, sicer bolj zmesam, ampak se je ta Radgo nam tudi kupil, ne, pa dela, ne, si poznam posebno Krivca, so prijatelja, in noben ni kupil, pa se mi čudno zdaj, ne, mislim, ne vem, ma mislim, da niti politika o tem ne odloča, da Primorci imajo to tako zavozlan, da ne more noben drug zraven priti, ne, pač ne imajo, ne, jaz sem rad v njihov lokal, v njihov restauracijo, sem dal mojemu psu, zdaj ime Kogo, tako, ko je restauracija od Vina Koper, ne. Potem se pa že pletejo kakšne vezi. No, ne, sem prijatelj z Borutom, z direktorjem, s Fakinom in z očetom
In sem tudi zato dal kogo ime, ker sem Borut nekaj čakal, sem rekel, če še 10 minut ga ne bo, bom dal pa so Borut ime. Če ne bom dal pa kogo, pa je prišel. Borut je Zanimiva prišel, da, story. ja. No, zaradi vina, ne, niso bile napisane samo najlepše pesmi, najbolj romantične pesmi in romani, ampak je prišla tudi resnica na plano. Kdaj je tista vaša resnica, ko popijete kozarec vina ali po dobri teniški igri, pa imamo dobrem meču? Jaz zdaj bolj prvo stvar prakticiram, ker zdaj ne igram tenisa že 5 let, ne. Zakaj ne? Ja, zaradi kolena, ne, saj vem. Saj sem rekel, operacijo bom imel Aha. letos v jeseni, verjetno. Sicer ste bili pa zelo uspešni pri tenisu in. Mislim, uspešen sem bil, to so bili taki lokalni turnirji, ne, dober je. Imam pa tudi recimo prvak Dolenjske, tam sem pa Cirila Ribičiča sesipal. In on je bil takrat glavna zvezda v Ljubljani in je bila to zame referenca, ki je rekel, kako pa igraš? Sem rekel, na dan sem Ribičiča sesipal, sem rekel, je pa razbil, pa tako, mi radi pretiravamo te nezače, ne dodamo, ne. Tako. Ampak tenis je en poseben šport, ne? Napisane so knjige, študije, psihološke študije na temo tenisa. Kakšne lekcije da tenis človeku, ne samo za zasebno življenje, ampak tudi za poslovno. Torej, nobena žogica ni izgubljena, fokus, ne, na rumeno žogico. Kaj še recimo taka lekcija? Greste vedno na nož? Ja, ne, pač tukaj pri tenisu, ne, je tako, da sam odločaš, ne, ker si sam, ker to je en na enega ali pa dva na dva in moraš imeti neko strategijo, ne, recimo fuzbalerji jo tudi imajo, vse večjo, ne, ampak tam je težje, posameznik tam ne igra tolikšne vloge, čeprav veliko igra, posebej pol na koncu pri golu, ne. Pri tenisu je pa tako, da moraš videti slabosti, ki jih ima nasprotnik najprej, ne, in potem sam tisti igrati, ne. Kaj je najboljša odlika? Forehand? Backhand? Forhand, sigurno. Imate močen? Strahotni. Strahotno. Zakaj ste že nehali? Kaj se je žena nekdanja že pritoževala? Izven etra ste mi povedali eno zanimivo Ja, ne, anekdoto. preveč sem imel pokalov, ne. Ker tam je vsaka vas, ki je naredila dol po Dolenjskem, ne, in drugi so začeli igrati, jaz sem že igral, ker sem študiral, ne, na Slovanu sem igral, in je dober. In seveda sem vse zmagal, te turnirje, mislim, vse ne, ampak večino pa dokler sem nastopal. In pa je rekla, da to ne opucala, ker se prah nabere, če sto jih imam, no. In, Čestitam, bravo, to je pa res ja. impresivno, ne? Ja. En par je bilo tudi takih, ki smo z enim igrali, ki je pokale dela, ne? Pa smo pa vsi pokali dobili. Ta ni bil tako zelo zaslužen, ne? Ampak je pa dobra zgodba. Ja, vseeno sem zmagal, no. Ampak onadva nista bila tako žalostna, ne? Pa teh ni bilo veliko, teh turnirjev, mogoče Ampak treh. take okoliščine, šport, itak že povezuje Slovence, ne? Nam Ja. daje to upanje, strast, evforijo. Pa tudi sicer, če se vključujemo v kakšne te turnirje, to je en poligon za mreženje, kot radi rečemo. Koliko poslov ste recimo na račun tenisa sklenili? Je to ena dobra platforma? Ja, mislim, seveda vsako druženje, ne, izven tiste glih sobe, kjer se dela biznis, je koristno, ne, tudi recimo, če si s temi ljudmi, če si del časa, potem neko varianto vidiš, ki je ne bi se takrat spomnil, ne. Se veste kako, to je pač fajn, ne, se eni hodijo v hribe, skupaj recimo, ne, niso tenisu ali hodijo na fuzbol, pa fuzbol igrajo, ne, to je. Šport združuje ljudi, to je sigurno. Gospod Franc Frelih, nekajkrat ste omenili očeta. Prebrala sem si, da ste zelo odporna, lepa družina, kjer so lepe družinske vezi. To je vsekakor zelo lepa popotnica za vsakega človeka. Ampak kdo pa je vaš, recimo, idol, ki nekako ga imate v mindsetu ali v malih možganih vse skozi celo življenje?
Pa da nimam nobenega. Ne? Ne, mislim, ne, to je tako, nekdaj nekoga srečaš, ker rečeš, gled, ta pa je, ta je v redu, ta ni, ampak da bi pa imel nekega tega, ne, to je lažje pri fuzbalu, ne, imeti recimo Mesija. Ne, Recimo. Mesija ima velik, ne, za vzor, ne, tudi jaz govorim, imel, ne, to je nekako lažje, to je biznis, je pa toliko tega, imate toliko uspešnih, pa to, če greš na lokalni nivo, kaj če mi jaz rečem, mi je kdo všeč od Apple ali kaj, brez veze, kaj ima to? To je glih tako, to je glih tako brez veze, kot enkrat sem bil v Beogradu, to je zanimivo, na koncertu Claptona, sem hčerko peljal. No, in potem, ko sva hčerko odšla, sem šel še prej, šla še obiskat enega prijatelja, enega pisatelja srbskega, Jovana Raduloviča, so bila skupaj v vojski in so tako prišla ob enih desetih, pol enajstih nazaj na recepcijo, da plačava, pa mi je hčerka rukne, ne, pa prav, a ti Clapton je tam zadaj. Jaz pogledam, pa ga vidim, pa par možakar je bilo, pa sem pa k njemu stopil, pa sem rekel, gospod Clapton, a lahko eno fotografijo? Poprej sem se predstavil, sem rekel, da sem Frank. On mi je pa pogledal, bral lahko, če mi odgovoriš na eno vprašanje. Ja, Ja. katero? Kakšen smisel ima, je rekel, da se midva slikava? What sense does it make that we make a photo? A se vi sprašujete o Pa sem pa smislu? jaz njemu rekel, No, me prav zanima, it's kaj. not about us, sem rekel, s hčerko mojo bi se slikal, pa je pa rekel, that's another story. Pa je poklical, se pogovarjal z novo, pa še jaz sem se pol dneska pogovarjal, tako da je, evo, tako da ga poznam. Recimo, on je tudi en tak idol, meni pri muziki, ne. Če bi bil skonter, ne, jaz poslušam ogromen muziko, ampak jaz imam največ blues. Res? Ne, ja, B.B. Kinga poslušam pa vse te. In ne poslušam več teh pesmi, tako kot so včasih, poslušam samo koncerte, pa to, tam, ki improvizirajo, to me pali, Studijska improvizacija. glasba potem ne. Prosim? Studijska Ne, ne, glasba ne. Sploh ne poslušam. vnaprej Ja, posneta, jaz to live, poslušam, torej te, live, ja. da je odraz Te, življenja, ja, da je jaz oder. največ poslušam te Crossroads, ki ima, Clapton ima festival vsak let ali 2 let, ne vem. In to je vrhunsko za me. Franc Frelih, menite, da se je dobro vsake toliko časa ali ne prav zdravo spraševati o smislu, kar počnete, počnemo? Pravzaprav, a se vprašate, zakaj mi je tega treba, ali mi je treba zjutraj vstati, ali se veselite jutra, novega dneva? Slišala sem, da ste med pandemijo imeli, kot ste prej dejali, depresijo. Zelo neugodna. To bo pravzaprav nova pandemija, če ni že zdaj. Ne vem, jaz se to ne sprašujem in zjutraj zgodaj vstanem, zelo zgodaj, Ob kateri uri? imam veliko tudi o 5. Vstanem, Tudi jaz. ma tudi, če ne grem spat, tudi če grem ob 1 spat ali Ja. pa to, jaz kar vstanem in kar, ker se že toliko veselim dneva, A res, ja, ampak lepo. zdaj sem na recept po našu, ne, in sicer moram imeti potem pokusilo malo spat. Če recimo ob 2 domov pridem, pa vstanem ob 6, ne, po Ja, 5, ja. je to 3, 4 ure, je, Krepčilni za spanec je takrat to. mi je dost, za takrat zjutraj se fino počutim. Potem zdaj, kaj imam psa, delam eno fino stvar, hodim bos po mokri travi, jaz imam velik vrt, skoraj pol hektara, in hodim tam s psom, To je ta stik z naravo, ne? Z bos, ja, zemljo, bos, ja. ne, in se fino počutim. Tako da potem si pa čkavo naredim, napišem si, ko imam muziko, skozi poslušam. Velikokrat tudi plešem, zjutraj, po 1 uro, velikokrat sem čisto premočen, ne. Ja, ples je super, A je ples je fajn, odlična je stvar. to je A veste, faktor da sem se jaz varno. letos prvič v življenju vpisala v plesni tečaj, ampak to, ta El Clasico, v paru. In sem začela osvajati angleški valček, dunajski valček, čačača. Jaz sem bila namreč prej klasična baletka, ampak v paru mi pa ni šlo.
Pa pritoževali so se plesalci, da vodim. Zdaj, seveda. Jaz tu sploh ne plešem te kako? Klasike. Kako jaz zaradi tega, ker teh plesov sploh več ni. Ne? Ja. Teh plesov sploh več ni, zaradi tega, ker ni ne dvoran, ne, ja. ne folka, ki bi tako plesal. Osa, ne, plesne tečaje so pa zelo obiskani. Ma vem, da ga, če greš plesati, da doš na tečaju plesal, potem je to fajn. Naučiti se moraš. Ja, vem, pa kaj se naučiš, se ne smeš. Se jaz vam povem, da improvizacija je bistvo. Jaz recimo plešem tako, ne, ja. da sam improviziram. Aha. Jaz ne, in kar, kukar je. Ja. Jaz takoj povem. Vidim, tako, kjera taka, ki hoče vode, in rečem, ne, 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 ne bo šlo, ne, ne bo šlo. Ni žensko, sem nekaj se bo zaletela takoj in jaz improviziram in dobra plesalka me uhvati za pol minute, me že sledi, ker dajem znake. Aha, če ja, jaz tako ja. Naredim z roko, ja? Pomem, da gre okoli, če je to, pa to, jaz obvladam. Ja, ja, odlično. Jaz plešem v Portorožu, zdaj, ko sem bil v Portorožu na 2 meseca, smo čisto splesali, skoraj vsak večer. A ni to, to je res lepa oblika gibanja. Ja, kar v koželu smo ja. Začeli. Kar smo začeli, tam je kjera pa šla, muziko, je taj pa dobro muziko, vrtev Sebastian, je tist, ki je tam not, pač bil takrat delal vsak večer, in je dobro muziko dal, ki te kar potegne. Ker imaš muziko, ki ne moreš sedeti več. Ja, res je. Moraš stati. Moram. Ali to brez. Se strinja, točno to. Brez glasbe tudi sama bi težko živela, tako da to vas res prav čutim in razumem. Ampak pri tem vodenju, na eni okrogli mizi v minulih dneh sem slišala, da prihodnost pripada ženskam. Jaz sama nisem feministka in se absolutno pod to ne podpišem. Kljub temu, da sem na začetku vodila tudi pri plesu v dvoje, menite, da dejansko prihodnost pripada komu? Je tukaj spolna diferencijacija ali človeku, ki zna voditi na človeški način? Ne to, samo pri plesu, ampak tudi v življenju, pri poslu. To nima veze. Ali je ženska, ali je moški tist, ki je sposoben, s tem, da mi moramo pač vedeti, da ženska ima še ostale dolžnosti, recimo materinstvo, ne? In zdaj, imaš ženske, ki so karieristke, ne, in ona seveda se ne mora predstavljati, da bi bila eno leto mati, ne, ampak da bi bila mater taka, ki ne misli, ko bo tam pa to pa spremlja, pa vsadja 10 ur telefonira, ampak da bi bila res ta prava mater, ne. Zdaj, te filmske zvezde pa te si to lahko prvoščajo, ne, ker imajo toliko financ, ne, da pač nič ne dela, ker potem ona, ki naredi materinstvo, gre že spet na stage in je že spet frajerka. Če pa ena, ki je direktorca nekje, mogoče pa že kakšen moški ali pa ženska prijeti, ki sta boljša in ta se boji to, to. Tako da jaz mislim, da zaenkrat bojo kar moški še malo bolj zastopani, je pa res, ne, da včasih, ne, niso bile ženske neumne, ker ženska včasih ni bila nobena direktorca. Ne, so bili vedno moški, ne, ne zato, ker bile ženske neumne, ampak zaradi tega, ker so bile pač take razmere, ker se ženske ni tako spoštovalo, ne, mi zdaj ženske visoko spoštujemo, ne, jaz če bolj, ker moške, skor, ne, mislim, ne mislim zdaj v onem smislu, ampak tako, ne, so meni so interesantne ženske, zelo, da jih spoznavam, je to zelo zanimivo in imaš res take, ki so, sem imel pa že tudi primer, ki sem tudi s kakšno bil skupaj, pa so se skos pogovarjali o poslu, pa to pa uno, ampak poje pa letos se mi zgodil lani jesen, ki je pa ena rekla, veš, mi da sem nekrat skupaj, pa iz tistih pogovorov sem jaz pol razmišljal in ti povem, da sem dosti uspešna in da delam ene stvari po Angliji, po Nemčiji, po Franciji, ki prej nisem sanjala, da bi. Prav mi je uspelo, ker sem nek en tam vid neko, dobila. Ja, ali pa koncept razmišljanja dobila takrat, ko so se veliko pogovarjala, ne, in je to tako da to ženske, pa moški, pa kdo je boljš, pa kdo je to bolj, pa to bolj. To je preživeto, ne? Seveda je. Se mi vemo, da imaš poln moških, zdaj, ki so v bistvu ženske, ne?
ker so se po ženščini, recimo jaz, da imam kakšno prijateljico mlado, prav ena je rekla, prav, jaz sem ga kar udarila mojega. Sem rekel, zakaj? Prav zato, ker se več v špegu gleda, kaj je. Prav, v špegu sem jaz kupila, prav pa če tudi on ne bo nekde, prav, to je naša stvar, da se ženske v špegu gledam, ne za moški. Ne. A te ta mali se kar gledajo skozi, pogledajo, koliko so lepi, pol še kar od milijonov vsak govori, kad bi kdo imel 100 jurjev, pa nima. In to kar filozofirajo in kar No, nekaj sanjajo. sama bi vsekakor sploh o poplavi družabnih omrežij, ki ravno stavijo na celofan in zunanjo podobo, vsem mladim svetovala naj čim manj se ogledujejo v ogledala Itak. in naj delajo raje na vsebini, pa vendarle, gospod Franc Frelih, za konec. Imate zavidljivo število podjetij, zavidljivo kariero. Kako pa ste razmišljali o konceptu nasledstva? Kdo so vaši nasledniki, kdo bo razvijal vaš posel v prihodnje, ko se boste upokojili in ko boste uživali v sproščenosti sredi, recimo, ne vem, kakšnega Ja, dalmatinskega otoka? no, jaz ne bom nikoli počival, dokler bom živ, bom pač, dokler bom normalno lahko razmišljal, ne, bom tukaj zraven, ne. Otroke sem pa tudi že naučil, kako je, ne. Jaz imam otrok kar precej, 4. Eden je že, bi lahko rekel, čisto samostojen, ne. Punce niso zainteresirane za ta posel, da bi bile neke biznismenke, ena arhitektka, ena pravnica, pa tudi pravnica bo verjetno nekaj drugega delala, niti ne pravim, nima veze, kaj dela. Oni bodo pa deležni teh ugodnosti, moja firma bo pa vodil tisti, ki je najboljši. Tisti, ki bo imel najboljše rezultate, ki mu jaz najbolj zaupam. In zaenkrat imam jaz tle enega sina, ker en sin je že praktično sam svoj, a mogoče, da se tudi njim še povežem, ampak bo vodil in ga bom, jaz moram njega bolj naučiti, kakor voditi firmo, moram njega bolj voditi več firm, to je v bistvu koncern, naša firma, ne, če pogledam vse firme skupaj, ne, je to, ampak ni tako organiziran. Je vsako podjetje samostojno, ne, in mora on potem imeti neko vez, kar pa ne bo težko, ker koncept je že narejen. Pri nas vsaka samostojna firma mora da vsak mesec bilanco, kjer lahko ti v pol ure vse veš, kaj se dogaja, če kaj obvladaš to. On to obvlada, bo zdaj magisterij naredil na ekonomiji, ampak sva se zmenila, bo šel vse za direktorja, zaradi tega, da vidi, kakšno razmišljanje mora imeti direktor in bo nekaj časa direktor, potem bo pa prevzel, tako kot sem jaz imel prej, se pravi, da bo firme obiskoval, da se bo z mano dobil, bo z mano malo diskutiral, bo meni on predstavljal rezultate, ne, ne tisti, ki je zdaj, recimo zdaj je pri nas tako organizirano, ker je direktor Plaste, je lastnik vseh firm, ne. Oziroma Plasta je lastnik vseh drugih firm, ne. In je direktor Plaste praktično tisti, ki odgovarja za lastnino Plasta. To se pravi za vse firme, ampak imamo firme, ki imajo več prometa, ker Plasta ima, to nima veze. Je pa tista firma, ki ima več prometa in profita, je last Plaste, ne. In zaradi tega on tudi spremlja, mi Plasta kot taka, kot lastnica vseh teh firm, imamo vsak mesec bilanco, potem imamo pač četrtletja, potem imamo sestanke direktorjev organizirane, ker zdaj veste, pri kapitalu je pač to važno, da se čim boljš dela, da se čim boljš nalaga, da se čim bolj oplaja, bi rekel. In to bo pač delal tisti, ki bo to. Mogoče bo delala firma. Mogoče bomo firmo najeli, ki bo vodila ta koncern. Lahko da Kako bomo. strašljiv ali pa izzivalen se vam zdi pa koncept, da bi vse skupaj tudi v nadaljevanju, čez 50, 100 let, vodil kopirani Franc Frelih, humanoidni robot?
Kako se vam ta znanost zdi To nisem privlačna? še nikoli pomislil sploh. Pa veste, da obstaja. Ja, lahko da Kopiranje že obstaja. živih ljudi, ki nadaljujejo z enakim pristopom, delom, kot pač Ja, to lahko da mi je. originali. Ja, to lahko da je, samo, veste kako je, to bo bolj težko, ne. Zaradi tega, ker potem, ker mene več ne bo, ne, pa bo nekdo drug prevzel, si mogoče pa ne bo želel mene kopirati, ampak samega sebe, ampak si bo samega sebe lahko kopiral za nekaj časa, ko Potem bo pa spet prišel, pride nov. pa nov pridel, bo že spet sam se, tudi to je brez veze. Franc Frelih, kakšne sanje še nameravate ujeti do konca življenja? O čem sanjate? Kaj je vaša največja želja? Potem pa vas spustim v to lepo poletje. Ja, Včeraj je bil solstici. Vem. Ne vem. Ne vem, nimam nobene take velike želje. Mogoče, da bi še enkrat familija imel, ampak mogoče sem prostor, mogoče nisem, gledam druge, so kar korajzni. Kaj, dojenčka? Ja, no več, ne samo eno. Pogumno, bravo. No. Mislim, če bi tako prišlo, bi sigurno užival, ne. Drugače, ne, meni je fino. Jaz delam, recimo, veliko včasih, ker imajo preveč, kot kot dol, vse vode imam eno, dol na bolnici, ki imamo en rokometaši, rokometaški, tak, ne vem, ko sploh je, ampak je rokometaš prišel iz Švice, doma iz iste vasi, kot sem jaz. In še Šentruperta je doma Matjaž Tominec, ki je bil v reprezentanci rokometni skozi in je gradbeni inženir, z mojim bratom sta bila enako stara, Petrom, in je on zdaj v Švici tudi vodi to reprezentanco, tudi njegov sin se s tem ukvarja in sta naredila danes neko v petih popolne na Bonifiki neko, kako se že reče, kandar nabirajo. No. Dražbo, ali pa dobrodelni dogodek. No, in sem jaz, ker sta ona dva, sem malo bolj kot prvo, ne 5 uri, meni se zdi, ampak se ve, da v pijači, ki je drugač naredil, ben mu ne da med njim pijačo. In je pa to glih tako, pa malo preme si mi dal, pa to mogoče in še dol pogledam. Ne, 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 fino mi je, delam, kar hočem. Iz srca vam privoščim in si želim večkrat slišati od ljudi, da se imajo fino, ker če se bo več ljudi imelo fino, potem bo celotna slovenska družba fino. Gospod Franc Frelih, hvala lepa za vaš čas, za vašo pozornost. Zelo sem vesela, da sva se spoznala, vesela sem, da sva izvedla podcast en tak sproščen klepet, ampak v podtonu so bile pravzaprav neke sporočilne vrednosti, za katere sem prepričana, da bodo dragocene za naše gledalce in poslušalce. Vse dobro vam želim. Mogoče še kakšna sklepna misel morda? Ne, ne ste, kaj sem premišljal, ne. Sem premišljal, kako, ker ste rekli, kakšno veselje imate, da ste ne spoznali, ne, v angleščini je fajn, je za the pleasure was all mine. Lepo je to, slišati. Ampak ga ni. Ga ni? Ga ni, kaj bi pa rekel. A ne rečem, veselje je moje, se nam bi imel za kaj. Ja. No, ampak upam, da je bilo vzajemno ne, veselje. Ne, ne, bilo, ja. No, lepo. Hvala lepa. In hvala lepa tudi vam, spoštovani gledalci in poslušalci. To je bila tretja epizoda v seriji podcastov Supermoč. Nekaj te supermoči smo spoznali tudi od tokratnega gosta, gospoda Franca Freliha, ki ga zdaj spuščamo v poletje. Vas pa že vabimo, da nas spremljate na vseh kanalih medijske hiše Delo in tudi na vseh podcastovskih platformah in sicer podcast Supermoč. Prihodni četrtek pa imamo že tudi zelo zanimivo zgodbo vezano na slovenski turizem, ki je tudi eden izmed paradnih konjev slovenskega gospodarstva. Zaenkrat pa hvala lepa za vaš čas in pozornost in lepo se imejte. Hvala.